Torej, prvo vprašanje danes je, zanima me, ali se z AIQ metodo lahko pomaga reševati težave po COVID cepljenju. Sin je popolnoma zaupal cepljenju, celo mene je prepričeval, da je cepljenje edina prava izbira. Ko je zaradi bolečin v nogi šel na urgenco, je bilo ugotovljeno, da gre za strdek po cepljenju. Ko je naslednjič zaradi bolečin v pljučih šel na urgenco, je bilo ugotovljeno, da gre za strdek, ki pa ni povezan s cepljenjem, ter da naj preveri družinsko anamnezo glede strdkov. Danes je stanje takšno, da mora vsak dan jemati tablete proti strdkom. Težave s strdki so seveda obstajale tudi pred cepljenjem proti covidu. Tako da se bom osredotočil predvsem na to, zakaj pride do strdkov ali pa kakšna je funkcija strdkov. Funkcija krvi in vloga krvi v strukturi človeka je, da prenaša potencialno energijo po telesu in da se kemične snovi, ki jih celice potrebujejo za svoje delovanje in da se potem tudi snovi, ki nastanejo kot produkt delovanja celic, po drugi strani iz celic prenesejo v določene dele telesa, kjer se potem čistijo te odpadni produkti ali pa ostanki, je taka, da pač kri potrebujemo zato, da lahko živimo. Prav v krvi imamo snovi, iz katerih se proizvaja življenjska energija in se tudi potem čistijo ostanki življenjske energije. Torej, potencial krvi omogoča, da funkcioniramo, da ustvarjamo potencialno energijo in seveda iz te potencialne energije potem lahko ustvarjamo tudi kinetično energijo, s katero vplivamo na okolje, vplivamo na to, kako živimo in kakšni smo. Torej, bi lahko brez težav funkcijo kroničnega ponavljanja ali ustvarjanja krvnih strdkov razumeli kot spremembo funkcije krvi oziroma spremembo strukture krvi, ker strdek je drugačne strukture kot normalna kri ali pa zdrava kri. In to pomeni, da če je prišlo do take spremembe strukture, morali priti do potrebe po spremembi funkcije krvi. Zdaj, glede na to, da ima kri funkcijo, da nas dela žive, lahko potem upravičeno sklepamo, da je sprememba strukture, ki ustvarja krvni strdek, ki pa preprečuje živost, ker zmanjšuje ali celo popolnoma zablokira pretok potencialne energije, točno ta, da se strdki omeji ali zmanjša živost osebe. Seveda, živost osebe tukaj lahko gledamo skozi agresijo, skozi količino agresivnega vedenja, skozi jezo, veselje, ljubezen, bes, protest, gnev, gnus, maščevanje in prezir, ker so vse osnovna agresivna čustva in če jih ima oseba preveč oziroma če z agresivnimi čustvi ne urejuje tistega, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, lahko pride do tega, da ima prevročo kri. Se pravi, da je potencialna energija, ki jo je sposoben po svoji krvi prenašati po telesu in jo s tem spreminjati v potencialno energijo, potencialno obliko življenjske energije in potem kinetično energijo, takšna, da je premočen, prevroč, preveč agresiven in da okolica, v kateri živi, ne more prenašati več te njegove agresivnosti in na njega pritiska, da naj to agresivnost omeji. Iz ostanka vprašanja, ki ga nisem dal na objavo za Q&A, je vidno, da imate vi kot mati več kot preveč jeze in besa ter poskušate protestirati na veliko širino,
kar pomeni, da je zelo verjetno, da sin svojo jezo, svojo agresivnost ni mogel izražati učinkovito in z njo dosegati to, da bi se tisto, kar ga je motilo, viralo, ogrožalo in omejevalo, urejevalo, kar je pri recimo ženskah, ki imajo zelo močno agresijo, zamero, razočaranost nad drugimi ljudmi, moškimi ali ženskami, zelo pogosto, da potem otrok ne more normalno razviti svojo agresivnost, še posebej, ker že čuti pri mami, da je njena agresivnost premočna, prezahtevna in da z njo niti ne uspeva urediti stvari, se pravi, ker sploh v preteklosti, če jo žensko nekaj motilo, viralo, ogrožalo ali jo omejevali in je zaradi tega razvila agresivna čustva, je običajno pomenilo, da bo imela samo še več težav, ne manj. In seveda, ko otrok čuti te stvari, čuti posledice, čuti dogajanje v materinem telesu, kako je besna, kako je razočarana, kako je izdana, kako je sfrustrirana, kako ne more zahtevati enakopravno obravnavo ali pa da je nepomembna, in ne glede, ker če je ženska nepomembna, če se ženska počuti nepomembno, je to za njo izjemno nevarno, zaradi tega, ker sama se težko zaščiti pred naravo in potrebuje druge ljudi, skupnost, ali pa vsaj ne moškega, da jo lahko varuje, in če si potreben varovanja in težko ali ne moreš obstati sam v nekem okolju, potem biti nepomemben je zelo nekaj zelo nevarnega, in tako stanje povzroča močno jezo, in ta močna jeza, če se ne sme izraziti in ostane noter, potem otroku, ki se rodi in je vzgajan strani in je pod vplivom podzavesti in telesa te matere, dobi jasno sporočilo, da jeza je nekaj, kar se ne sme uporabljati pretirano, in da je normalno, da jezo oziroma agresivno čustvo potlači. In potlačitev agresivnih čustev se zgodi na veliko različnih načinov, in tudi velika večina vzrokov za težave, na katere odgovarjam na teh Q&A podcastih, je povezano ravno s tem, da smo morali v preteklosti se naučiti, da agresivno vedenje, s katerim bi morali učinkovito in trajno urejati tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, niso mogli pravilno naši starši uporabljati, glede na to, da so živeli v obdobju po drugi svetovni vojni, v obdobju komunizma in pol socializma, kjer je bilo to, da si povedal svoje mišljenje takšno, kot je, spontano, avtentično, je bilo lahko in je tudi pogosto bilo zelo nevarno. Je zelo logično, da so morali razviti zelo močne vzorce, kako agresijo ne izraziti, ne na to, da smo pred drugo svetovno vojno bili 1500 let pod vplivom ali pod nadvlado drugih držav ali pa drugih narodov, ki so gospodarili nad našim življenjem, in da smo bili v bistvu več ali manj v vlogi hlapcev, je to, da smo jezni in da se z jezo borimo za svoje pravice, da odpravljamo tisto, kar nas moti, ovira, ogroža in omejuje, je bilo tudi zelo nezaželeno, in tudi nekih junakov, razen mitoloških, Slovenija niti nima. Torej je ta potlačena jeza, potlačen bes, potlačen gnev zelo pogost, in seveda v takem primeru je potrebno spremeniti funkcijo krvi, je potrebno spremeniti to, da kri ne more prenašati potencialno energijo po telesu, ker pa v bistvu niti nimamo več potenciala, da bi bili agresivni, in če ta potreba po spremenjeni funkciji krvi močna, kar je zelo pogosto, je potem potreba po spremembi funkcije krvi v obliki, da se povečujejo strdki ali pa da se formirajo strdki, in da oseba nikoli ne ve in ne more zaupati svoji lastni krvi, da jo bo dostavila to, kar je potrebno. Podobno kot če imate avto, ki se mu zaradi,
smeti v gorivu zamaši uplinjač. In pa seveda imate lahko poln tank benzina, imate potrebo, da morate nekam iti, avto pa ne dela. In je podobna situacija kot tukaj. Tako da glavna pomoč ali pa glavni vpliv, ki ga oseba z učenjem AEQ metode in ki ima težave s strdki, ne glede na to, ali so po cepljenju ali ne, doseže, je, da skozi učenje AEQ metode povečuje svojo sposobnost, da zazna, kakšno je njegovo telesno stanje, kako se počuti, dejansko kako se počuti v svojem telesu, kaj v njegovem življenju, v njegovi okolici, v njegovih odnosih je tisto, kar ga kronično moti, ovira, ogroža in omejuje. In potem skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije in dvigovanje čustvene zrelosti razvije drugačne, bolj kreativne pristope, kako uporabiti določena čustva, da nekaj, kar prej kronično nisi mogel urediti, ker te je kronično motilo, oviralo, ogrožalo in omejevalo, najdeš zdaj drugačno pot in urediš tisto, kar te moti, ali pa vsaj bolje urejaš, bolj dolgoročno urejaš, in potem seveda je tudi uporaba agresivnega vedenja bolj učinkovita. In bolj, ko je učinkovita uporaba agresivnega vedenja zaradi višje čustvene zrelosti in nižje senzorno-motorne amnezije, manjša je potreba po spremembi strukture krvi in s tem pride do zmanjšanja verjetnosti, da se formirajo strdki. Zraven seveda se pa spreminjajo tudi ostali sistemi, ki so potrebni za normalno produkcijo življenjske energije, od presnove do prebave, do dihanja, krvnega tlaka in podobnih stvari. Tako da tukaj kot odgovor bi bilo, da je potrebno spremeniti odnos do uporabe čustev in zmanjšati kronično potrebo po zablokiranosti izražanja in občutenja agresivnih čustev, močnih agresivnih čustev, in se s tem prepreči ali zmanjša verjetnost, da pride do potrebe po strdku v krvnem obtoku.